V MMC-jevih avtomobilskih novicah smo prejšnji teden poročali o novi generaciji razreda A, no tokrat so Nemci predstavili novo generacijo Sprinterja. Seveda bo na voljo v številnih karoserijskih variantah, s pogoni spredaj, zadaj ali na vsa kolesa. A glavna posebnost je notranjost, z infozabavnim sistemom, enakim tistemu v A-ju, katerega posebnost je inovativno glasovno upravljanje. Prihodnje leto pa bo Sprinter kot eden prvih velikoserijskih kombijev na voljo tudi kot električni kombi. Seveda bo primeren še zlasti za mestne kurirske službe in razne hotelirske shuttle prevoze. Daimler se sicer sooča tudi s prodorom Kitajcev. Volvov lastnik Geely bi namreč rad postal največji Daimlerjev delničar. Prvi borzni napad, v katerem bi Geely kupil 5% delež po znižani ceni, so Nemci odbili. Toda analitiki pravijo, da Kitajci zagotovo še niso vrgli puške v koruzo. Škodin PR pa se je še enkrat izkazal za učinkovitega. Z mikavnimi teaser fotografijami so napovedali prenovo Fabije, a zdaj, ko je videz povsem znan, vidimo, da smo naredili neopravičen pomp. Nova Fabija je na videz zelo podobna prejšnji. Bolj realen PR prihaja iz Mazde. V Ženevi bodo namreč pokazali prenovljeno Mazdo 6 Sport kombi. Z enim stavkom, nova šestica bo zagotovo ujela tudi bogatejšo klientelo. Nekje vmes je Kia, ki je na splet poslala skico novega Ceeda. Za razliko od Škode za novega Ceeda zagotovo ne bomo rekli, da izgleda kot doslej. Novi Ceed bo namreč povzel nastopaške elemente Stingerja. Tu je Hyundai, ki bo v Ženevi pokazal prenovljenega Santa Feja. Ta bo navduševal z drzno obliko manjše kone, ki bo v Ženevi dobila tudi verzijo z električnim pogonom. Precej manj pričakovana novica pa je, da električni pogon razvijajo celo pri Harley Davidsonu. Menda iščejo manjše kupce, ki niso tako zelo navdušeni nad tresljaji dvovaljnika V oblike. In ko smo pri električnih avtomobilih, Slovaki pospešeno iščejo rešitve, kako bi svoje avtomobilske tovarne prilagodili, da bodo ustrezali novi dobi avtomobilizma. Analitiki namreč pravijo, da bodo v tej novi dobi veliko manj zanimivi. Manj zanimivi pa so že Britanci, kjer se ob političnih novicah, da je vse glasnejša struja, ki se zavzema za ponovitev referenduma o Brexitu, pojavljajo tudi avtomobilski direktorji. Nazadnje so se skupno izjavo oglasili Japonci Nissan, Honda in Toyota. Peugeot je v 308 začel ponujati tudi samodejni menjalnik z 8 stopnjami. Peugeotov francoski kolega André Citroën pa bi letos praznoval 140. rojstni dan. Toyota se je pohvalila, da je lansko leto prodala 1,52 milijona hibridov. S tem je precej prehitela svoje cilje. Tako visoko letno prodajo si je namreč obetala šele leta 2020. So pa s Priusom izpadli iz seznama avtomobilov, ki so oproščeni plačila cestnine za vožnje po strogem centru Londona. Razlog je višji podatek o emisijah CO2 v primeru uporabe 17-palčnih platišč. Po novem merjenju v realnem prometu takšni Priusi v zrak spuščajo več od dovoljenih 75 gramov CO2 na kilometer. In očitno smo v času, ko avtomobilske znamke denar nabirajo tudi v butičnih izdelkih, ne zgolj v serijah. Jaguar bo izdelal namreč 25 modernih replik svojega slavnega D-Typa po ceni 1,1 milijona evrov. Prav toliko pa naj bi na svet pripeljalo modernih verzij slavne rally specialke Lancia Stratos. Avto so po željah nemškega milijarderja Michaela Stošeka zrisali pri Pininfarini, kar je zanimivo, ker so original oblikovali pri Bertoneju. In tu so novice vezane na car sharing. Renault, Nissan in Ford so sklenili partnerstvo v ponujanju car sharinga na Kitajskem. Aplikacija Free2Move, ki združuje ponudbo številnih različnih ponudnikov car sharinga in ga finančno podpira francoski PSA, pa je sprejela že 600 000 uporabnika. In potem je tu Uberov največji tekmec Lyft, ta je začel svoje dejavnosti izvajati tudi v Berlinu. Tokratne tedenske MMC-jeve avtomobilske novice zaključujemo z vestjo, da so po zgledu Fieste Active tudi malemu Kaju nadeli SUV-evsko opravo. Ta preprosti malček torej noče biti zgolj preprost, hoče biti tudi trendovsko-šminkerski. To potrjuje tudi nastopaško živa rumena barva testnega primerka. Poglejte.